Svetovno prvenstvo diatonični harmoniki 2022 od 26. do 28. maja v Termah Olimia po četrtek. Program četrtek 26. maja ob 20. uri, otvoritev svetovnega prvenstva in nastop vokalne skupine Kitice ter original Štajercev. V petek 27. maja od 10. do 18. ure razstava diatoničnih harmonik proizvajalcev iz Slovenije in tojine, harmonika workshop z Robertom Zupanom in profesorjem Francijem Kolarjem. Ob 15. uri pa sledi simpozij na temo razvoj diatonične harmonike in z njo povezanih tekmovanj v prihodnosti z referenti iz celotne Evrope. Sobota, 28. maj. Svetovno prvenstvo sledi tekmovanje od 8. do 18. ure. Hkrati poteka razstava diatoničnih harmonik. Zvečer ob 20. pa sledi veliki koncert ob 10. obletnici original Štajercev z gosti iz Japonske, Tokio Spitzburm, ansambel Robert Zupan in Miss Ebner Trio iz Avstrijske Štajerske. Sledi tudi podelitev nagrad in razglasitev svetovnega prvaka. Doživite praznik diatonične harmonike, kot se spodobi. Generalni pokrovitelj je Südklang Harmonika, ki osvobaja tvojo dušo.